got the door. Get nazar. To smo mi. Mi smo pa nazaj. Pa kaj ti misliš, da si Eminem? Ne, Lidlova vitalnica je nazaj, ker nas ni bilo, pa zdaj smo nazaj. Ok, zdaj, če nista pripravljena na kvaliteten humor, pa pa vsaj upam, da ste pripravljena na današnji amazing podvig. 100%. Sva. Ampak, a ti veš, kam gremo? Džijo. Tjale. Tjale. A ti si resen? Čist. A je on resen? Mhm. Pa dober, pa se v bistvu... Pa v bistvu je za mene to mači kašel. Ker jaz se že cel life pripravljam na to. A daj, top. A ful rad hodiš v hribe? Definiri hribe. Pa ne, lej, vsej drugač, jaz sem skos v hribih, ker so me starši že kot mejhenga ganjali skos v klanc. Tako da ne za mene, dajmo mogoče za njih razložiti, kako naj se pripravijo na tak izlet, pa kaj naj vzamejo s sabo. Ha? Kot prvo moramo najprej pred odhodom preveriti vreme, ker nihče noče iti v hribe v največjem nalivu, pa še nevarno je lahko, če nas ojame nevihta. Ne, ne, drugače, jaz sem to že vse preveril. In po sonce. 100%. Kot drugo moramo preveriti, da imamo za vzpon primerno oblačila in obutov. Check, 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 check. Pa ti si cel profi. Ej. Ampak nisem povedal, da moram imeti že palčke, da lažji gor v hrib pride. Palce so super, ker ti pomaga in pri vzponu in pri spustu. Niso nujni del planinske opreme, so pa super opcija. Aha, aha, se pravi pol opcija, da tudi jaz ena dobim? Ja, seveda. Vreme smo preverili. Sem preveril. Opremo imamo. Mamo. Pot poznaš. Že vse glede tega izleta sem preveril, vem, kje gre pot, vem, kakšna pot je, če je varno in vse glede tega izleta je pripravljeno. Ok, kaj pa vaje, kaj sem ti jih poslal, si jih delal? Ja, pokažmo. Preden se odločimo, da bomo svoje vikende preživljali v hribih, moramo na to pripraviti tudi svoje telo. Pri tem nam lahko z rednim izvajanjem pomagajo naslednje vaje. Svoje priprave začnemo s pritegom kolen na prsa, lahko v opori na rokah spredaj. Nadaljujemo z vajo za stabilizacijo gležnjev. V bližini poiščemo klopce in se dvigamo na njej z eno nogo. Vajo lahko izvajamo izmenično ali z vsako nogo posebej. Dvignemo se na prste. Enostavna, a zelo koristna vaja. Nadaljujemo s poskoki v levo in desno. Vaje zaključimo z izpadnimi koraki in počepi. A sta vila, vila. In kaj zdaj čakamo? A gremo? Ja! Ajde zaostajata, gremo, no? Sorry, pozabil sem. Kar sem hotel reči je, da na Lidlov Facebook napište, katere slovenske vrhove vi najrajši osvajate. Pa katera je vaša najljubša hrana, ki jo običajno vzamete sabo v hribe? Ker mi preverimo, kar nam napišete. In pol tudi to na lastni koži stestiramo. Zato ker... Tokrat zmoremo! Ok. Lahko? Ja. Kaj te kdo je nazaj, mi smo nazaj, dej me prekin. Špiš, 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 no pa kaj je? Ja, tu. Vsi zdaj paranoični, mi samo kaj gledamo. Tako da ne zame, dejmo mogoče za njih še enkrat ponoviti, kako se pripraviš na tak izlet in kako se recimo pomolze kravo. Imamo za bluperje, dobro.